Živjo, pred nami je že šesti trening za trebušne mišice in spodan del hrbta. In da ne bomo preveč govorili, kar začnimo. Smo pripravljeni za naslednje ogrevanje. No, pa začnimo. Tečemo na mestu, malenkost bolj poskočno. Tako, krvi kolena dvignemo še malenkost višje. Če vam je slučajno pretežko, nič hudega, lahko uporabite tudi korakanje in nadaljujete v svojem tempu. Super. Nadaljujemo z bočnimi poskokci. V primeru, da vam je ta vaja malenkost prelahka, lahko podaljšate korak. Pri tem ne pozabiti aktivirati trebušnih mišic. Super. Naslednja vaja, plezalec. Se postavimo na roke, stisnemo trebušne mišice in izmenično vlečemo kolena pod sebe v linijo prsi. Bodite pozorni, da ne padete z bokom preveč dol, ker na ta način obremenjujete medveni del hrbta, niti ne iti previsoko gor v strešico. Malček težje, a ne? Super. Zdaj nas čaka pa še brcanje v zadnico. Da ni položimo kar na zadnico, stisnemo trebušček in tečemo na mestu, tako, kot bi se želeli. Kot sem že prej omenila, brcnice zadnico. S to vajo super ogrejemo sprednje stegenske mišice in še malenkost bolj dvignemo srčni utrip. V primeru, da vam je pretežko, majčken zmanjšate intenzivnost. Pa smo. Začnemo z oporo na dlaneh, s tem, da bomo tokrat izmenično dvigovali nasprotno roko in nogo. Začnemo tako, da se postavimo v pozicijo za sklece, stisnemo trebušne mišice, dvignemo levo nogo in dodamo desno roko. Za trenutek zadržimo in zamenjamo. Naslednja vaja je diagonalen dvig in spust nasprotne roke noge, s tem, da si bomo vajo otežili še z utežko. Preko boka se uležemo na tla, si pripravimo utež, dvignemo noge v zrak, roke iztegnemo in počasi kontrolirano spustimo desno roko in levo nogo proti tlom. Preprimemo utež in nadaljujemo z vajo. Uležemo se na bok, komolec postavimo pod linijo ramen, stegnemo noge, stegnemo roko, dvignemo bok v zrak, stegnemo nogo in počasi kontrolirano se dotaknemo s komolcem kolena. Ponovno iztegnemo. Ponovimo še na drugo stran. Super.
iztegnemo noge v zrak, dodamo še roke. Vdihnemo in se z izdihom poskušamo dotakniti naših prstov na nogi. In še zadnja vaja za naš spodnji del hrbta. Pokleknemo, se preko boka in trebuha uležemo na tla. Noge pokrčimo v kolenu, dlani postavimo za glavo, vdihnemo in izmenično dvigujemo trup in kolena od tal. Poleg spodnjega dela hrbta se zraven zelo lepo vključi še zadnjična mišica in malenko zadnje stegenske. Pa smo! Čas je, da raztegnemo še naše trebušne mišice in spodan del hrbta. In sicer, dlani sklenemo skupaj, vdihnemo, počasi stegnemo roke nazaj. Za trenutek zadržimo. Umirjeno in sproščeno dihamo. In se počasi zravnamo. V primeru, da imamo kakšne težave v ledvenem delu hrbta, vam priporočam, da dlani položite na spodan del hrbta in samo nežno boke potisnete rahlo naprej. In pojdimo še na tla. Dlani postavimo pod linijo naših ramen in se počasi kontrolirano spustimo na tla. Naše dlani postavimo v linijo prsi, vdihnemo. In se z izdihom čisto počasi rahlo odlepimo od podlage. Brado potiskamo čim više gor proti stropu in tako začutimo še dodaten razteg. Počasi nežno vdihnemo, se dvignemo navzgor. Zadnico nežno potisnemo nazaj in proti tlom in začutimo razteg spodnega dela hrbta. Umirjeno dihamo in levo roko čisto nežno in počasi potiskamo naprej, da začutimo dodaten razteg na celi naši levi strani. Na kar isti gib ponovimo še z drugo roko. Tako, pa smo.